Greste se ravnati po navodilih policije. Ja, Olaja, ne? Ja. Sramota! Sramota za narod! Hvala lepa! A pa se na verižico, za vodo, no, za vodo, pa se tudi kaj. Veste, da so same težave potem, če so... Ja, škoda. Ja, na referendum pa boste šli. Lepo. Naši protestniški floti! In da so tudi naši kuški lahko vodi, brez da bi jim rada plačati večitev v hotelu s 5 zvezdicami. Resnica zmeraj zmaga in ne boste nas pregnati, zato ker je naša voda. Doma tle ostal, zato ker tle je naša voda. Doma tle ostal. In jaz sem že 20 let kajakaš, že zadnjih 5 let aktivno sodelujem pri Balkan River Defense in smo se borili po celem Balkanu za to, da ne bi pozidali še zadnjih prostotekočih naravnih rek, ki jih imamo v tej regiji, ki so res nekaj tako pomembnega za življenje, za pitno vodo in za nas in za živali in za rekreacijo. Ampak nažalost smo pa skupaj s to grozno pandemijo, ki nam je omejila gibanje, ugotovili, da je v Sloveniji največji problem, da so ta najhujši lopovi tukaj trenutno na oblasti. In že eno leto se aktivno, smo vso našo energijo posvetili Sloveniji, sploh pa Srednji Savi. In v nedeljo grem glasovati proti predlogu zakona o vodah. Upam, da ste vsi ostali tudi že glasovali ali pa še boste glasovali, pa da boste šli še po staro mamo, pa starega fotra, ki jim ne dovolijo, da bi drugače izkoristili svojo demokratično pravico. Balkan River Defense in ostale okoljevarstvene organizacije so seveda proti. Zdaj pa, če mi dovolite še minutko, je treba nasloviti tudi eno drugo pomembno stvar, ki se je zgodila ta teden. Namreč ta teden so v parlamentu sprejeli dopolnila k zakonu o nalezljivih boleznih. Ponovno se je pokazalo, da parlamentarna demokracija v Sloveniji ne deluje več, da lahko peščica poslancev, ki so se odločili, da bodo prodali vsa svoja načela samo zato, da lahko vztrajajo še dobro leto na svojih stolčkih, tako povozi ne samo zahteve, želje in pravice ljudstva, ampak tudi mnenje Ustavnega sodišča, ki je jasno izpovedalo, da je med drugim tudi pravica do protestov ena izmed osnovnih pravic, ki nam jih garantira Ustava, in da vlada ne more nesorazmerno, brez upoštevanja stroke, nas zapirati, kaznovati in represivno se znašati nad populacijo in na ta način opravičevati svoje lastne nesposobnosti pri obvladovanju te epidemije in svoje lastne izgube kakršnega koli zaupanja strani ljudi glede ukrepov v povezavi z COVID-19. Ta zakon je nedopusten.
Živijo, sem Anaja in sem zadnje 4 tedne svojo vrhunsko ekipo prostovoljcev delila letake, ozaveščala ljudi o pomembnosti čiste vode in jih spodbujala, naj v nedeljo glasujejo proti. To vse smo počeli, ker je voda vir življenja. Velika zahvala in spoštovanje gre vsem vztrajnim prostovoljcem, še posebej pa moji Lejli, Niki, Lej in Patrici. Velika zahvala in spoštovanje gre tudi vsem ljudem, ki ste dneve in noči garali in prebedeli za to kampanjo. Hvala za vsa vaš trud in vsa vaš čas, ki ste ga namenili za zaščite naših voda. Hvala, ker nikoli niste obupali, ampak kljub vsem preprekam vztrajali, nas spodbujali in vse do zadnjega trenutka motivirali. Naučili ste nas iznajdljivosti, ko smo vsi prostovoljci mislili, da je pot naprej že zaprta. Naučili ste nas, da lahko skupinskim delom pridemo še dlje, kot smo si meseca marca sploh upali sanjati. Naučili ste nas, da je mogoče čisto vse in da sta dobrosrčnost in dobrota še vedno med nami. Brez vsakega izmed vas danes nobeden izmed nas ne bi stal tukaj. In vi ste najlepše darilo celotni kampanji. Hvala vam. Jaz osebno bom za vse večje čase hvaležna, da sem bila lahko del in priča takemu gibanju, ki je medgeneracijsko povezalo vso Slovenijo. Mislim tudi, da lahko imenu vseh nas potrdim, da nas je povezalo najtesnejše do zdaj. Vsi prisotni bomo imeli na to kampanjo samo najlepše spomine in vsi prisotni smo v obdobju kampanje dobili samo najlepša, najčudovitejša in najtesnejša prijateljstva. Nedeljo bomo glasovali proti za vse, ki danes še ne smejo na volišča. Vse tiste, katerih prihodnost čiste pitne vode leži v naših rokah. Glasovali bomo proti za vse tiste, ki svojih glasovnic niso dobili. V nedeljo bomo glas tistih, ki ga danes nimajo. Zato pejte na volišča, pejte glasovati, ker noben ne bo naredil namesto na spremembe. Soda vode je v naših rokah. Skupaj nam bo uspelo zbrati 340 000 podpisov, da zavarujemo naše vode. Vem, da se ta trenutek zdi ogromno, ampak mislim, da smo dokazali, da zmoremo čisto vse. Ekipa proti. Ki potuje s kamelami po puščavi že tisočletja, tako kot njihovi predniki. In on mi je vprašal, ta dežela, iz katere prihajaš, a je tam kaj vode, ko v Sahari je ni skoraj nič? In jaz sem rekla, a veš, da v naši deželi imamo pa reke, pa morje, pa jezera, pa pitno vodo lahko pijemo. In on je rekel, pogledal me s takim hrepenenjem v očeh in rekel, ej, voda, to je največji zaklad. In v tem smo mi napisali pesem in vabljeni, da pojete z nami. Iz pipe se odžejam, potoku ohladim, ob reki se sprehajam, v morje potopim. Zalijem rože, življenje daješ mi, voda draga, hvala ti. Pitna voda je zaklad, imel bi ga rad vsak. Čista voda
svoj glas. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Naj pomnijo nekoč naš upor, naš podvig, naj bo vzor. Stopimo skupaj, zdaj se ve, da za vodo gre, da za vodo gre. Pitna voda je zaklad, pripev bi ga rad vsak. Čista voda za vse nas, prispevaj še ti svoj glas. Pitna voda je zaklad, imel bi ga rad vsak. Čista voda za vse nas, prispevaj še ti svoj glas. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca, v morje svobode se zliva. Reka brez začetka, reka brez konca.